Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Zunaj je že pošteno vroče in danes se bomo malce ohladili s sladoledno rolado. Ta super sladica je sestavljena iz puhastega kakavovega biskvita. V sredini imamo kar kupljen sladoled, ful je dober, vanilijev s koščki brownija, tega morate poskusiti res nujno. In pa noter sem dodal še Kinder Bueno. Vse skupaj pa oblijemo s temno čokolado in dodamo še pražene lešnike. No pa jo dajmo kar poskusiti, ne? Tole je, moram reči, super zadeva za kakšne piknike. Fino je tudi, ker si lahko pripravimo vnaprej in imamo potem shranjeno v zmrzovalniku in si odrežemo kakšen kos ali dva, kolikor nam zapaše. Ful dober sladoled, ful mehak biskvit in ti lešniki pa čokolada, popolno. Njami. Sladoled prestavimo iz banice kar direkt na živilsko folijo. Nato ga takole prerežemo na polovico in poskusimo oblikovati približno 40 cm dolg val sladoleda. Toliko, kot bo dolga naša rolada. Ko imamo sladoled takole pripravljen, ga na sredini z žlico ali z nožem malce zarežemo in vanj potisnemo čokoladice. Tole je Kinder Bueno, lahko pa uporabite tudi kaj drugega. Zdaj pa s pomočjo živilske folije vse skupaj tesno ovijemo, zavijemo tudi ob straneh in prestavimo v zamrzovalnik, najbolje kar čez noč ali pa vsaj za par ur, da se vse skupaj dobro zamrzne. Zdaj, ko imamo sladoleden insert v zmrzovalniku in se fino hladi, pripravimo še biskvit. V skledo mešalnika dodamo 6 celih jajc ter 90 g sladkorja in 2 zavojčka vanilijevega sladkorja. Jajca sobne temperature ubijemo v skledo mešalnika, primešamo še sladkor ter vanilijev sladkor. Tole zdaj prestavimo mešalnik, stepamo približno 10 minut. Masa, jajca in sladkor se morajo res pobeliti. Skoraj čist bela bojo, boste videli. Jajca in sladkor stepamo približno 10 minut na visoki hitrosti. Dobiti moramo takole belo penasto zmes. Sedaj pa vzamemo moko in jo presejemo skozi cedilo skupaj s pecilnim praškom, kakavom ter soljo. Pazimo, da ne bomo imeli v masi preveč grudic kakava, oziroma najbolje, da sploh nimamo nobene. Ko imamo suhe sestavine presejane, jih nekje v 2-3 korakih nežno umešamo k jajčni zmesi. S pomočjo lopatke nežno umešavamo suhe sestavine k jajčni zmesi. To naredimo v večjih korakih, tako da bomo ohranili čim bolj zračno maso za biskvit. Na pekač, obložen s papirjem za peko, zlijemo celotno maso za biskvit in jo enakomerno razporedimo vse do robov. Tole je dimenzij 30 x 40 cm. Ko imamo tole fino zravnano, damo v segreto pečico 180 stopinj. Na sredini pekli bomo brez ventilacije, nekaj 10 do 12 minut. Pečen biskvit odstranimo iz pečice in ga takoj takole z nožem obrežemo ob robovih, da ga bomo lahko lepo odstranili. Sedaj pa vzamemo sladkor v prahu in z njim dobro posujemo zgornjo plast biskvita. To naredimo zato, da ne bomo poškodovali plasti tega biskvita. Vzamemo papir za peko, ga položimo povrh in vse skupaj prekucnemo na glavo. Sedaj odstranimo zgornjo plast biskvita, ki je bila v bistvu prej med peko spodnjo.
Takole, zdaj pa še topel biskvit s pomočjo papirja za peko zavijemo v rolado. To naredimo zato, da nam biskvit kasneje ne bi popokal. Zdaj, ko imamo tole rolado ohlajeno, biskvit od rolade, v zmrzovalniku imamo sladoleden in sert, dajmo pa to kar vse skupaj sestaviti. Dobro ohlajen sladoledni insert odstranimo iz folije za živila in sladoled prestavimo na biskvit. Zdaj pa pričnemo z zavijanjem rolade. Na koncu nam bo najbrž ostalo nekaj malega testa, to preprosto odrežemo. Tale sladkor v prahu, pa preden bomo vse skupaj prelili s čokolado. S pomočjo čopiča odstranimo dol z površine biskvita. Zadnji korak, ko imamo vse skupaj zavito, je, da vzamemo folijo za živila in rolado vanje zavijemo in jo tesno stisnemo, potem pa prestavimo še za nekaj časa v zamrzovalnik. Rolado sedaj ponovno zavijemo v živilsko folijo in jo prestavimo v zamrzovalnik za nekaj ur, da se vse skupaj fino strdi in poveže. Temno čokolado stopimo nad vodno kopeljo. Pripravimo si tudi nasekljane pražene lešnike. Ko se čokolada prične topiti, ji dodamo nekaj masla in vse skupaj stopimo. Nato iz zamrzovalnika vzamemo rolado, jo postavimo na mrežo, spodaj najbolje, da damo peki papir in vse skupaj prelijemo s topljeno čokolado. Vzamemo še lopatko in čokolado enakomerno razporedimo po vseh straneh rolade. Dno rolade pa lahko pustimo neobmazan. Na koncu pa vzamemo še naše lešnike in z njimi dobro okrasimo rolado. To bo dodalo fino hrustljavo plast in lep okus celotni sladici. Rolada je zaključena, biskvit je res puhast in mehak, kakavo biskvit, notri imamo vaniljev sladoled s koščki brownija ter Kinder Bueno. Vse skupaj oblito s temno čokolado in še praženimi lešniki. Zdaj pa tole prestavimo na hitro v zmrzovalnik, tako da se čokolada strdi. Potem pa imamo shranjeno v zamrzovalniku in si vsakič odrežemo kakšen košček, ko se nam ga zalušta. Za lažje shranjevanje pa priporočam, da si jo mogoče celo rolado narežete na 2 ali 3 večje kose in jo shranite v kakšni zaprti posodi v zamrzovalniku. Ja, končno je prišel čas, da si lahko odrežemo en kos in ga poskusimo. Želim vam veliko zabave pri ustvarjanju in dober tek.